Živijo in lepo pozdravljeni. Danes bomo pripravljali neko praznično in zelo, zelo nostalgično sladico. Ker prazniki so tik pred vrati in kmalu bo zadišalo prav iz vsake pečice po Sloveniji. Delali bomo janeževe opognjence, ki sem jih jaz jedel iskreno nazadnje, ko jih je spekla še stara mama. Upam, da bom naredil tako dobre kot ona, jaz sem malo pobrskal po družinskih receptih in tole je moj približek te sladice. Gremo kar začeti peči. V večjo skledo ubijemo jajca. Zdaj pri receptih za janeževe opognjence, ko pogledate malo na spletu, jih v bistvu sploh ne najdemo toliko veliko, je pa en preprost trik, ki se ga je potrebno zapolniti. Jajca stehtamo v skledo. Mi bomo dodali 4 jajca in stehtamo, koliko tehtajo 3 jajca, toliko bomo dodali moke, potem pa vidimo, koliko tehtajo vsa 4 jajca in toliko bomo dodali sladkorja. Čist preprosto. Od začimb oziroma od dodatkov bomo izvedel samo vanilijo, lahko bi dodali pa še kakšno limonino lupinco ali pa kakšen cimet, če vam je to ljubše. Mi bomo pa kar ostali pri klasiki. Jajca stepamo skupaj s sladkorjem, stepamo jih dobrih 5 minut, da posvetlijo. Dodamo vanilijin ekstrakt. Dodamo še presejano moko. Moko zdaj v tole našo maso nežno vmešamo, tako da imamo res fino in lepo gladko maso. Pazimo, da ni grudic. Ko sem pa raziskoval recepte za opognjence, je pa tako, eni pustijo tole maso stati nekaj časa, preden jo dajo peč. Ko sem pa jaz testiral, se mi je pa izkazal, da je bolje, če jo kar takoj na žličkam napladne in takoj začne peč. In prav to bomo tudi naredili zdaj. Zdaj, ko je masa pripravljena in pečica segreta, vzamemo pladenj. Pekli bomo direkto kar na tej lekovini, ne pečemo jih na peki papirju. Pomembno pa je, da pladenj dobro namastimo, tako da bomo potem lahko dol dobili naše janeževe opognjence. Zdaj bomo pa nažličkali gor take ovalne oblike, nekje mase damo pa tako, da je žlica izravnana. Tekočo piškotno testo zajamemo z zjedilno žlico in ga zlijemo na pekač. Pomagamo si lahko z žličko. Kepice testa z žličko razvlečemo in jih sploščimo. Žličko vmes speremo s hladno vodo. Med kepicami testa pustimo dovolj prostora. Na testo sedaj potresemo poljubno količino janeževih semen.
Takole, zdaj imamo vse pripravljeno na pekaču, gre v pečico, pekli bomo 7 do 8 minut pri 180 stopinjah Celzija. Priporočam pa, da prvo rundo malce stestirate in če boste videli, da se prehiter pečejo, ali pečete krajši čas, ali pa malce prilagodite temperaturo. Janeževi opognjenci so pečeni takrat, ko je rob rahlo zlato rjav, sredina še pač rumenkasta, ampak ne smejo biti lepljivi, ko se jih dotaknemo s prstom. In piškoti so noter, njami. Ta čas, ko se Janeževi opognjenci pečejo, pa si pripravimo takale kozarčke, kamor jih bomo še tople noter dal, da bojo obdržali svojo značilno upognjeno obliko. V en kozarček gresta pa dva piškota. Pečene piškote z lopatko takoj poberemo z pladnja in jih položimo v kozarec. Tako bodo dobili svojo značilno upognjeno obliko. Tile upognjenci, ko so v kozarčku, jih lahko ven vzamemo kar hitro, zato ker pač se, ko se shladijo, obdržijo svojo obliko. Zdaj bomo preprosto shranili tjale, da se res popolnoma vse ohladi. Če jih hranimo dlje časa, Janeževe upognjence hranimo v zaprti kovinski škatli, tako da ohranijo svojo hrustljavost. Pa dober tek.